V Sloveniji bi glede na raziskavo društva Ključ lahko bilo v zadnjih 5 letih v prostitucijo prisiljenih tudi do 248 mladoletnih oseb, večinoma deklet. S pretresljivimi podatki je na včerajšnji predstavitvi raziskave o zlorabi otrok za prostitucijo v Sloveniji postregla predsednica društva Ključ Polona Kovač. Pogovor je o prostorih mladinskega kulturnega kluba MC Plac v želji po ozaveščanju organiziral Mladinski center Velenje. Zakaj ste sploh pristopili k tej raziskavi? Ker smo opažali, da nam v bistvu odrasli sicer osebe z izkušnjo prostitucije pogosto povedo, da so se v prostituciji znašle že v času mladoletnosti in zato smo želeli, da v bistvu ugotovimo, kje so te osebe, zakaj ne dobijo pomoči, zakaj ni kazenskih postopkov, ki bi preganjali povzročitelje. Torej smo želeli v bistvu najprej oceniti, a jih še kdo drug opaža, razen društva Ključ, in kot sama raziskava kaže, je v bistvu tega precej veliko. Več kot 120 oseb, za 120 otrok so sumili v zadnjih 5 letih, da bi lahko bili zlorabljeni za prostitucijo. Za vsaj 49 otrok so bili strokovni delavci zanesljivo prepričani, od tega jih je bilo vsaj 7 mlajših od 15 let. Tako da jaz verjamem, da je ta raziskava res dobro izhodišče za to, da začnemo spreminjati sistem na način, da bomo otroke bolj zaščitili in jim res ponudili podporo, ki jo potrebujejo. Kdo so te žrtve in kako se sploh znajdejo v teh situacijah? Različno je, nimamo vseh podatkov, zares verjetno jih je večina takšnih, ki zaradi različnih razlogov ne morejo živeti doma, torej živijo v nekih zavodskih oskrbah, v rejniških družinah, ampak ni pa to nujno. So tudi otroci iz nekako običajnih družin, ki pa se jim zgodi bodi si kakšno izsiljevanje, ne vem, z golimi fotkami, posnetki spolnih odnosov, bodi si lahko zaidejo, ne vem, v zasvojenost in je potem prostitucija kot nek način, da pridobivajo denar za to, da lahko pridejo do droga, ne. Pač različni vzroki so, različni tudi načini, kako so novačene. Večinoma je pa tako, da je nekje nekdo, ki prek neke čustvene manipulacije doseže, ne, da ta dekleta delajo določene stvari zanj. Ne, torej, tega ne delajo same, ampak je nekje nekdo, ki se okorišča z njihovimi zlorabami. Kako vpliva potem takšno delo na žrtve, kakšne so vaše izkušnje potem z delom? Ja, osebe so po prostituciji praviloma v precej slabem psihičnem stanju, zelo velike težav z zasvojenostjo, zelo velike težav s tesnobnostjo, z depresijo, tudi velike samomorilnosti, veliko je samopoškodbenega vedenja, veliko je potem posledično lahko tudi nekaj te promiskuitetnosti, ampak v smislu, da si nekaj dokazujejo, ne, da so vredne, pušča pa to v njih v bistvu nek slab občutek. Tako da zaradi te travme, ki če se je ne predela, če se ne gre res na neko terapijo, na svetovanja, veliko krat samo rinejo globlje in globlje in nažalost pride do tega, da so recimo zelo pogosto, vsaj po naših izkušnjah, imajo hude težave z zasvojenostjo. No. Kako pa sploh lahko pride do tega v Sloveniji? Kakšen je naš sistem? Zakaj se to ne prepreči? Jaz bi rekla, da pride do tega zato, ker obstajajo ljudje, ki so pripravljeni kupovati tovrstne storitve. Čisto nobenega drugega razloga ni. Oseba, ki je pač ranljiva, se znajde v nekih okoliščinah nekoga, ki jo izkoristi, in ker so na drugi strani tudi obstaja neko povpraševanje, to v bistvu niti ni tako težko. Čisto natančnih informacij, razen teh v primerih, ko so bile osebe, so bili otroci izsiljevani z nekimi fotografijami, posnetki, pa v resnici nimamo. Se pravi, za te otroke, za katere vemo, da ne vem, zbežijo iz nekega zavoda in potem 1 mesec, 2 meseca sploh ne vemo, kje so, kje živijo, kako živijo. Samo vemo pač tisto, kar recimo so bile informacije do Centra za socialno delo, ko smo to raziskavo predstavljali, a ne, da vem, da gre kar za hotelsko prostitucijo tudi, a ne. Ampak kako to vse poteka čisto podrobno, v resnici ne vemo, no? Tako da to bo treba še ugotoviti oziroma upamo, da bo policija kaj več o tem lahko povedala. Kakšna je zakonodaja pri prostituciji? Kaj je dovoljeno, kaj ni? Kako se gibljajo tukaj, da grejo te stvari skozi? Ne, kupovanje storitev otroka je kaznivo, tako da tukaj je zakonodaja nedvoumna, ampak nažalost pa tazga kazenskega pregona take osebe, po mojem, kolikor jaz vem, še nismo imeli. No? Tako da, sicer pa osebe, ki so v prostituciji, niso kazensko preganjanje, z vodniki, trgovci z ljudmi pa so.
Najbolj prepoznano je izkoriščanje za namene prostitucije, potem pa obstaja še prisilno delo otrok in odraslih, prisilno beračenje, služabništvo, prisilne poroke, lahko so nelegalne posvojitve, če obstaja namen izkoriščanja. Omenjala sem, v slovenski zakonodaji sicer ni opredeljeno, ampak tudi nadomestno materinstvo je lahko oblika trgovine z ljudmi in pa trgovina z organi, tkivi in krvjo. To je pomembno zaradi tega, ker mogoče, tako ste omenili, nekateri od teh sploh ne prepoznamo kot kriminalna dejanja. Ja, sploh pri prisilnem delu oziroma razno raznih zlorabah v smislu delovnega izkoriščanja ni čisto jasno, da gre veliko krat v bistvu za hude oblike zlorab. Pa pri prisilnih porokah tu še vedno obstaja veliko predsodkov, ja, to je dota, ne, to ni kupnina za nevesto, ampak ni dota, če je potem povezana s tem, kako se ona mora vesti, da ona postane lastnina ženinove družine, da ne more oditi, da ji tudi rečejo, mi smo tebe kupili kot kravo na tržnici, ti boš zdaj delala za nas tisto, kar smo ti bomo pač rekli. Ne. Tako da recimo tukaj, ja, je veliko napačnih prepričanj, no. Ampak se trudimo ravno s takimi osveščeni, da bi ljudje izvedeli več in bi potem resnici mogoče tisti, jaz vedno otrokom razlagam, ne, tisti slavni trikotnik v nekem nasilnem odnosu. Imamo povzročitelja, imamo žrtev, pa imamo opazovalce. Kdo ima največjo moč? Opazovalci. Ne? In če smo mi opazovalci, mi nismo čustveno upleteni, nas večinoma ni strah, mi lahko nekaj naredimo. Žrtev veliko krat ne more povzročitelj, pa itak, če ima profit od tega, pač ne bo nehal. Ne? Še mogoče to, rekli ste, da največkrat so žrtve dekleta, ženske, stranke, če govorimo o prostituciji, so pa moški, pa tudi fantje so žrtve. Ja, mladi fantje v Sloveniji so tudi žrtve predvsem izkoriščene za homoseksualno prostitucijo. Fantje, ki so najbolj pogosto izkoriščeni za prostitucijo, so pa ali mladi fantje, ki imajo težave z zasvojenostjo. Druga skupina so pa mladoletniki brez spremstva. Spravo, te otroci, ki potujejo iz Afganistana, Sirije, ne vem, Maroka, razno raznih držav, ciljajo na neke zahodnoevropske države. Ne vem, starši so tihotapcem dali toliko in toliko denarja, pol pa jih tihotapac vrže v, ne vem, na Hrvaškem, reče, če hočeš do Nemčije prijeti, moraš pa do še dodatnih 3000 evrov. Ampak kako bo jim 15-letnik prišel do 3000 evrov? In večina, ko se mi pogovarjamo z njimi, večina jih pove, da so dejansko pač na poti prodali tudi svoje telo, zato da so lahko plačali ta znesek, ki so ga potrebovali za nadaljevanje poti. No. Tako da to so pa skupine fantov, recimo, ki so najbolj ogrožene. Kaj bi svetovali mogoče otrokom na tej točki, da se temu izognejo? Predvsem, da poslušajo sebe, svoje občutke in da če se znajdejo v težavah, povedo nekomu od odraslih, ki mu zaupajo in zaprosijo za pomoč, ker pomoč obstaja. Da se stvari še ustaviti, da se nuditi podporo. Najtežje je, če se s takimi stiskami soočaš sam, če nikomor ne poveš, ker potem je težko oditi iz take situacije. Kaj pa starši, družba? Ja, starši si želimo, da bi bili dovolj dostopni, da bi jim otroci lahko povedali na eni strani in na drugi strani, da bi tudi svojim vedenjem bili nek vzor otrokom, a ne, se pravi, ne ostajali v nasilnih odnosih, ne povzročali nasilja, ne bili zelo, ne vem, šovinistični z nekim ful slabim odnosom do žensk, deklet, ker to vse generira takšne oblike zlorab. Mogoče, če izpostavite še kakšen primer, sploh navezave na splet, kaj v teh časih najbolj opažate? Ja, zelo veliko vidimo, da je tega sledenje razno raznim influencerkam, influencerjem, ki marsikdo med njimi ravno promovira, ne vem, tudi kakšen OnlyFans, naprimer, ki je v bistvu neka vrsta spletne prostitucije, ki se pač lahko tudi potem manifestira v resničnem življenju, a ne ostane samo na spletu. Tako da mi splet je problematičen iz tega vidika, iz tega nekega dostopa nekih informacij, ki jih otroci nekritično spremljajo in se v njih mogoče ne, se pravi, verjamejo vsemu, kar vidijo, da bojo lahko zaslužili 5000 evrov na mesec, če bojo prodajale svoje gole fotke, ne gole fotke, niti ne, ampak fotke svojih stopal na OnlyFansu, ne, pa pač vemo, da to ni najbolj verjeten scenarij, ne. Zdaj pa, če je že nekdo žrtev, kako si lahko pomaga, kako vas lahko najde? Mi smo dostopni na različnih kanalih, imamo brezplačno telefonsko številko, imamo spletno stran, e-mail, imamo na Messengerju se javimo, na Instagramu smo, tako da lahko se nas kontaktira kjerkoli in bomo se odzvali in poiskali skupaj neko rešitev. Ampak je pa pomembno narediti ta korak in zaprositi za pomoč. Brez tega pa nažalost ne gre.
Žrtve težko zaprosijo verjetno za pomoč. Ja, seveda, ker so v stiski, ker je težko se sprijazniti s tem, da je tvoje življenje v bistvu se skoncentriralo samo na te zlorabe, ki se ti ponavljajo in ponavljajo. Ampak nekatere se še vseeno odločijo, no, in potem imajo neke možnosti in lahko živijo neka drugačna življenja, ki so si dejansko jih želele ali pa si jih želijo.